Kdo je pa izumil žarnice? Ko se ti utrne vprašanje, so tu To pa znamo. radovedne 4. Veš, kakšno zanimivo radiovedno vprašanje grem raziskovati danes? Radiovedni Jaz mislim, da nisi nikoli prestar, da si radoveden. na valu 202. Mislim, jaz ob tem ne bi mogla spati. Mene po noči prebudi čisto vsak zvok. Ne vem, če zaropota recimo hladilnik ali pa mimo bloka pripelje tovornjak. Vse. Ampak, ko sem se o tem pogovarjala s sodelavci, smo hitro ugotovili, da smo si različni. Nekateri tudi ob takšnem zvoku spijo kot top, drugi pa ne zatisnejo očesa. A zanimivo, prav nihče ni rekel, da bi ga kadarkoli prebudilo lastno smrčanje. Zakaj ne? Zanima tudi poslušalko Marjano. Po zanesljivo najboljši odgovor smo se odpravili tja, kjer smrčanje jemljejo zelo resno. V Center za motnje spanja k nevrologinji in klinični nevrofiziologinji doktorici Lej Dolenc-Grošelj. Tam se ne ukvarjajo le s smrčanjem, rešujejo namreč cel kup težav povezanih s spanjem. Ja, motenj spanja je po definiciji 90 različnih, tako da najpogostejše v splošni populaciji so seveda različne oblike nespečnosti, kronične nespečnosti, pogoste so motnje dihanja v spanju, govorimo o pavzah dihanja po noči, pogoste so potem lahko tudi različne hipersomnije, se pravi prekomerna dnevna zaspanost, problem vožnje avtomobila, Pa epilepsije, glavoboli in različni telesni gibi. Skratka, vse, kar se lahko zgodi med tem, ko bi morali mirno spati. In med temi težavami je tudi smrčanje, ki sicer samo po sebi ni nevarno, je pa lahko zelo glasno. Smrčanje je plapolanje jezička uvule in pride do teh vibracij ob odprtih ustih, ki so najpogostejše, ko ležimo na hrbtu zaradi same gravitacije, jeziček zapade nazaj in pride do tega tipičnega zvoka smrčanja. V začetku, ko se smrčanje pojavi, tudi te osebe s smrčanjem povedo, da se prebudijo z samim smrčanjem. Kasneje, ko pa je smrčanje prisotno celo noč ali večji del noči, pa je v bistvu nek takšen obrambni mehanizem, ki ga imamo v telesu, da naši možgani našega v bistvu zvoka ne prepoznajo kot nek zvok iz okolja in na njega ne odreagirajo. Se pravi, se ob njem ne prebudimo. Tako kot recimo osebe, ki po noči govorijo, tudi sebe ne zbudijo, zbudijo pa nekoga drugega, ki pač spi zraven. Ni pa nemogoče, da se na smrčanje navadi tudi oseba, ki spi ob nas. Podobno kot se recimo ljudje, ki živijo ob neki prometni cesti, navadijo na te zvoke. Govorimo o nekem šumu iz okolja, na katerega se naši možgani navadijo, tako da neka oseba, ki spi zraven, lahko se na to navadi, razen če je to smrčanje zelo glasno in če ob tem sledijo tudi pavze dihanja. Takrat je pa to zelo neprijetno in ta oseba se tudi ustraši, da bo partner prenehal dihati, takrat se velikokrat zaradi tega zbudi. Odvisno je tudi, kako glasno je smrčanje. Če to smrčanje ni zelo glasno, je enakomerno, se lahko oseba navadi, čim pa bo glasno z prekinitvami, pa je ponavadi tako moteče, da se potem preseli v drugo spalnico. Če smrčite in bi si sobo še nekaj časa radi delili z drugo osebo, pa je tukaj nekaj nasvetov, kako smrčanje omiliti. Doktorica Dolenc-Grošelj. Smrčanje je hujše, kadar spimo na hrbtu z nizkim vzglavjem. Se pravi, boljše je, da imamo visoko vzglavje in da spimo na boku. Pomembno je, da zvečer pred spanjem ne pijemo alkohola, ker alkohol deluje miorelaksantno, se pravi sprosti mišice in tega smrčanja bo še več. Se pravi, neka zmerna fizična aktivnost podnevi, brez alkohola zvečer, izguba telesne teže tudi, se pravi povečana telesna teža, bo več smrčanja, predvsem pa tudi, če bomo imeli pavze dihanja v spanju, takrat pa je velik obseg vratu, ponavadi več pri moških, tako da je treba paziti tudi na te druge rizične dejavnike. In
če nič ne pomaga, lahko potrkamo na vrata Centra za motnje spanja. Vi pa lahko z novim vprašanjem potrkate tudi na vrata radia in to kadarkoli, tudi če nimate težav. Nova vprašanja zbiramo na elektronskem naslovu frekvenca x@rtvslo.si. Tudi mi torej skrbimo, da boste mirno spali, brez da bi vas ponoči žulila kakšna dilema. Radiovedni. Zdaj se nam pa že mudi. Čaka nas novo radiovedno vprašanje.